13 njegov osebni rekord. 200 metrov pa ima fantje še do cilja. Ali že imamo novega zmagovalca v disciplini na en štadionski krog, bomo videli kmalo. Mislim, da si je pretekel Mateo Ružič dovolj veliko prednost, da lahko mirno vstopi v ciljno ravnino. Mateo Ružič pod 47 sekundami, lahko bi rekli za začetek sezone 46-90, neuradno. Dober rezultat je to,